zlati jubilej delovanja katoliške karizmatične prenove v letu 17 v Rimu. Prav duhovnost karizmatične prenove je v katoliški cerkvi že praktično od Pavla VI. Upanje za možnost, da se cerkev odpre delovanju Svetega Duha. Kako si ti doživel to srečanje s papežem? Takrat se nas je zbralo, veliko se nas je zbralo v Rimu iz članov tega duhovnega toka, katoliške karizmatične prenove. In najbolj mi ostaja v spominu, kako je papež znova potrdil ta duhovni tok kot milostni tok v cerkvi, tok milosti, in da je to nekaj pomembnega za vso cerkev, da prinaša eno duhovno osvežitev, duhovno prenovo vsej cerkvi, in da posebej je še poudaril nekako na koncu željo, da bi oznanjali ubogim, da bi to svojo izkušnjo delili, naprimer na župnijah z drugimi, izkušnjo krsta v Svetem Duhu, izlitja Svetega Duha, in da bi tudi oznanjali prav ubogim, tistim, ki najbolj potrebujejo. Tako, torej zdaj mogoče še nekaj o izbirah, kako delamo izbire. Tukaj tudi Sveti Ignaciji, isto v knjižici duhovnih vaj, ima določene napotke, navodila, kako naredimo eno dobro izbiro pri nekem odločanju. Posebej, ko gre za pomembnejše stvari v življenju, za neko življenjsko odločitev, recimo, ko se mlad človek odloča ali za poročenost, za zakon, ali za redovniško ali življenje ali ne, duhovniški poklic, je to zelo pomembno. Je pomembno, da se pravilno, torej, da je ta izbira, ta odločitev pravilno narejena. Ali ko se nekdo odloča za neki poklic, za neko pač šolo, ne, spet zelo pomembna stvar v življenju, da pravilno izbere. Ali ko se nekdo odloča o kakšni taki drugi pomembnejši stvari. In so pa tudi izbire, odločitve, ki so bolj vsakodnevne, tako, ki jih delamo lahko sproti, ampak spet ni dobena odločitev pravzaprav ni kar tako nepomembna. Včasih se nam zdi tako, kakor da ni važno, recimo, ne vem, kaj bom počel v prostem času. Ne? Zdaj imam eno uro prostega časa, kaj bom zdaj naredil? Zdaj pa bom malo gledal televizijo. In zakaj boš gledal televizijo? Ja, tako, ker pač vsi tako delajo. In ker nimam drugih boljših zamisli, pa to sploh ni dobro lahko. Ne? Tisto eno uro bi lahko porabil, ne vem, za en lep sprehod, mogoče v naravi, ali za malo telovadbe, ali za malo lepe glasbe, ali da preberem nekaj lepega iz ene lepe knjige, ali da pogledam nekaj lepega. Ne? Tako, vidite, taka odločitev, ne bi rekli na videz, se zdi tako nepomembna, ampak kaj se bo zgodilo? Kaj se bo zgodilo? Jaz se bom odločil, da bom gledal televizijo in kaj, potem po tisti uri bom lahko, visno zdaj, kakšen program izberem, kakšno oddajo, ampak lahko se zgodi, da bom potem prazen, razočaran. In bom nezadovoljen in bom v potrtosti. Sam sem si kriv, ne? Sam sem, ne? Napačno sem izbral. Tako da vidite, tudi take na vides majhne odločitve, izbire, ampak so lahko pomembne. No, izbrati, tukaj ne, in eno tako pač ta sestra razmišlja o izbiranju. Izbiranje je pač nekaj temeljnega, osnovnega, vsi ljudje moramo izbirati.
In zdaj eno je, da izbereš med dobrim in slabim. To je v glavnem, nam je to hitro jasno. Nekaj je dobro, veš, da je dobro, drugo je slabo in izbereš dobro, takrat veš, da moraš izbrati dobro. Težje pa je izbirati med dobrim in boljšim. Se pravi, izbral sem nekaj dobrega, ampak vem, da je lahko še nekaj boljšega, še boljšega. In nekako tudi lahko čutim klic k temu. In me nekaj, no, notranji glas me vabi k temu, da izberem nekaj boljšega, še nekaj boljšega. Oziroma čutim potrebo, da bi izboljšal nekaj v svojem življenju. In takrat je to malo težje. Kaj je osnovno? Da smo vedno usmerjeni v pravo smer. V katero smer gre moje življenje? To je prvo vprašanje. Ali sem pravilno naravnan? Če se spomnite tistih puščic prej, ne, ali so moje misli res naravnane pravilno k Bogu? Ali pa razmišljam o posvetnih stvareh in ne vem kaj, svojih sebičnih interesih, nasladah, užitkih in tako naprej. Če sem pravilno usmerjen, če so moje misli, vsaj v mislih, če sem pravilno naravnan, imam neko pravilno, dokaj pravilno vizijo svoje življenje, potem bodo moje odločitve, tudi tiste manj pomembne, vsakdanje, bodo pravilne. Pač imajo eno pravilno, pravo usmerjenost. Mi je lažje. No, to je, se mi zdi, tudi pomembno. Vprašanje je, kaj v resnici iščem v globini svojega srca? Kaj iščem? Če sem naravnan, čim bolj pravilno, se pravi, usmerjen k Bogu, k Božjim stvarem. Če živim, apostol Pavel bi rekel, po duhu. Če težim za tistim, kar je po duhu, po Božjem duhu, potem je lažje. Če pa me vleče še vedno in me zelo vlečejo bolj mesene stvari, mesene želje, nagnjenja, pol je pa pač boj v meni. Ampak vidite, vse to je treba vedeti. Tako, recimo tukaj pravi, če si vzamem čas za prebiranje Božje besede, recimo vsak dan nekaj časa, da berem Božjo besedo, če vsako jutro Boga prosim, naj vodi moje korake, če sem se naučil prepoznati melodijo duha v sebi, bo lahko moje srce uglašeno na Božje srce skozi ves dan izbiralo to, kar se mu zdi najboljše. A ne, to je veliko odvisno od te osnovne usmeritve. Če sem jaz usmerjen pravilno k Bogu, če jaz težim za Bogom, potem bom lažje pravilno izbiral, pravilne izbire delal. Se bom odločal v glavnem za dobre stvari. A ne? Ne morem kar želeti nekaj čisto nasprotnega. No, nobena izbira seveda ni nezmotna, lahko se kdaj zmotim, ko izbiram, vendar torej vedno lahko zgrešimo, a ne mešajmo zmote in greha. Lahko, da sem se zmotil kdaj, tudi ko sem hotel izbrati to, kar se mi je zdelo najboljše, najboljša pot k Bogu, Bog bo znal uporabiti tudi to zmoto, jaz pa se bom naučil bolje razločevati. Če si izbral napačno pot, se vrni na razpotje, pravi en pregovor. Če si se zmotil, ne, začni še enkrat. Včasih se lahko zmotiš, ker ne veš in se ti zdi nekaj boljše, pa ni. Potem iz izkušnje se naučiš. Torej, prava smer živeti v polnosti za druge, za Boga, po duhu, v ljubezni. Če imam tisto pravo usmerjenost, potem napačna smer je pa izgubljati življenje druge in Boga. Ker če živim po mesu, sebično, grešno, brez ljubezni, greh, vidite, že sama beseda greh, slovenska beseda, je sorodna z besedo zgrešiti. Greh pomeni, da grešim, ne? Ko grešim, pomeni, da zgrešim pravo smer. Zgrešil sem pravo smer. Evo, vidite, zgrešim večno življenje, zgrešim pravo pot v življenju. To je greh.
Zelo lepa beseda slovenska. Torej, če imam prav smer, je že, bi rekli, glavnina je že narejena. Ne? Sem že pravilno usmerjen, moje odločitve bodo v glavnem bodo prave. Lahko se kdaj še zmotim, ampak potem to se učim. Ne? Iz teh napak se potem še lahko učim. Naprimer, če sem jaz pravilno usmerjen, dobro, lahko sem zdaj izbral napačno srednjo šolo, ampak potem, če z eno leto, dve, mogoče lahko še spremenim. Ali pa tudi kasneje, ne? Če sem končal srednjo, ne vem, zdravstveno šolo, jaz v mojem primeru, ne? sem se odločil napačno. ampak ne, v tistem trenutku je bilo kar v redu. In sem bil pač na srednji zdravstveni šoli. V drugem letniku sem že razmišljal, ma boljše bi bilo, če bi bil v Vipavi, recimo na gimnaziji, kot semeničnik, recimo, ne, pa bi potem... Ampak je župnik takrat mi rekel, ne, ti kar bodi tu zdaj na srednji zdravstveni šoli, boš potem že lahko šel po svoje. Takrat sem že poznal jezuite in potem sem se odločil po vojski, ne, sem se odločil in sem stopil k jezuitom. Pomembne izbire, zdaj pa o pomembnih izbirah, kako moramo sprejeti pomembne odločitve, ki zadevajo vse naše življenje, življenjske odločitve, te so najbolj pomembne. Naprimer, ali naj izberem poročenost ali Bogu posvečeno življenje, kateri študij in poklic naj izberem, teh odločitev ne moremo sprejeti na lahko. Vidite, to lepo opisuje tukaj v tej knjižici, ne? Tale sestra Monika. Kako narediti zares duhovno odločitev, se pravi izbrati tako, da se pustimo voditi Božjemu duhu. To lahko poteka na različne načine. In tukaj pa zdaj ona se naslanja na svete oziroma na vodila svetega Ignacija Lojolskega v knjižici Duhovnih vaj. Ignacij pravi, lahko me Gospod tako jasno razsvetli in pritegne k neki odločitvi, da sploh ne morem dvomiti o poti, ki naj jo uberem in se ji zavežem. Lahko, da čutim zelo jasno, recimo, duhovni poklic. Jaz sem ga čutil zelo jasno. Tam konec osnovne šole, začetku srednje šole, meni je bilo jasno, jaz ne bom se poročil, jaz grem med redovnike ali pač bom duhovnik. Nisem še točno vedel, ali bom minorit ali frančiškan, pa sem postal jezuit. Tako boljše lahko izbiraš, razumete? Ampak tista osnovna odločitev je bila Bogu posvečeno življenje. Na meni je bilo dano, da mi je bilo to jasno. Nekaterim pa ni. Nekateri mladi ne vejo, niso tako gotovi. Torej, če je to je pravi Ignacij, ko me Gospod tako jasno razsvetli in pritegne, da sploh ne morem dvomiti. To je, pravi, tisti prvi čas izbire. Prvi čas, ko mi da Bog tako jasnost in ne dvomim. Tako je bilo s svetim Pavlom, pravi, na poti v Damask. V trenutku je spremenil smer svojega življenja, tako je z nekom, ki že od malega v sebi čuti, da mora biti duhovnik in tako dalje. Evo, ko je to tako močna želja, jasna, da človek sploh ne dvomi. Večkrat pa ta jasnost ni tako močna, ampak jo razberemo skozi daljše časovno obdobje, v katerem smo pozorni na način, s katerim nas Bog priteguje. Preko izkušnje tolažbe in potrtosti, preko tega, kar me privlače oziroma odvrača, veseli oziroma žalosti, se bom naučil prepoznavati duha, ki me vodi, nagiba k tistemu, kar je zame boljša izbira, kjer bom s svojimi talenti bolj slavil Boga in mu služil bližnjih. Se pravi, kje doživljam več tolažbe, ko recimo mlad človek ne ve, ali bi se odločil za poročenost ali za redovno življenje, potem mu je treba pomagati, beleži si, piši si, kje, ob kateri misli doživljaš več tolažbe, katera misel te bolj tolaži, misel na poročenost, kako bi bil poročen, pa bi imel otroke, družino, bi skrbel za družino, kako bi to bilo lepo. In tam doživljaš tolažbo, veselje, ljubezen, čutiš eno ljubezen in to si želiš. Tvoje srce zagori. Kako ste vi, ko ste se odločili za poročenost, ko ste rekli, ja, jaz si to želim, jaz bi se rad poročil. Ste čutili eno veselje. To je bila tolažba. Če je bila odločitev prava, je bil pravi klic, ste prepoznali pravi klic. To je tudi klic, to je tudi Božji klic. Čeprav je pač,
bi rekel tako, se zdi naravno, ne? Vsi se v glavnem poročijo. Ampak tudi to je neki božji klic. In vi doživljate ob tem lahko eno tolažbo, en mir, eno gotovost. To je prav, to je prav, jaz si to želim. Vidite, in tako je treba, da mlad človek pač prepozna, ali bolj čuti tolažbo, ko pomisli na zakon, na družino, ali bolj tolažbo doživlja, ko pomisli na redovniško ali posvečeno, Bogu posvečeno življenje. Tako, podobno je potem, ki s nekim poklicom tudi, ne? Nekim poklicom, recimo nekdo se odloča ali za strojništvo ali za medicino. To je zdaj zelo različno, ne? Ampak, ali pa ne vem, ko imaš to izbiro, kateri poklic izbrati? Spet, ob katerem poklicu, ko razmišljaš o njem, je več tolažbe, si bolj pomirjen, je več ljubezni, čutiš, da boš bolj lahko s svojimi talenti služil tudi drugim, naredil več dobrega in tako. Če ima nekdo velik smisel za matematiko, ampak zdaj njega privlači tudi psihologija, se bo moral odločiti, kje doživlja več tolažbe in ob kateri misli je bolj tudi pomirjen, ta mir, en mir, ki prihaja od Boga. In tudi to je treba prositi potem za ta mir, za eno tako gotovost, eno potrditev. In pa v svobodi, mora biti zelo svoboden. No, in potem, če recimo se nagiba k eni odločitvi, da bi izbral eno stvar, pa je še vedno negotov v sebi, je, se mu zdi, da bi bilo, ampak ni še čisto siguren, potem sveti Ignacij Lojolski svetuje naslednji tretji način ali tretji čas, način odločitve, po naslednjih korakih. Določim izbiro, ki jo nameravam storiti, se pravi natančno opredelim, recimo ali za ta poklic ali za oni poklic. Potem predočim si namen svojega življenja, se pravi namen, za katerega sem ustvarjen za Boga, to ima Ignacij v duhovnih vajah, načelo in temelj, zakaj je človek ustvarjen, da bi slavil Boga, mu služil, rešil svojo dušo. Sem usmerjen torej na Boga, da želim svojim življenjem slaviti Boga, služiti njemu. In da želim, da se želim osvoboditi neurejenih navezanosti, nagnjenj. Se pravi, da moj namen ni izbral bom ekonomijo, študiral bom ekonomijo, ker bom ekonomist in bom zaslužil ogromno denarja, ali pa biznis in bom tam menedžer, ne, ker bom zaslužil ogromno denarja in potem bom imel 3 Ferrarije in bom imel 3 vikende nekje in eno jahto. Če je to moj namen, motiv, je, utripajo lučke, ne, alarm utripa tam, ne, razumete? Če mlad človek pride recimo k meni na pogovor, ne, pa začne razlagati, kako bi on rad, sem srečal takega človeka, kako bi on zdaj rad imel, ne vem, kakšen avto že in kakšno službo, fajn, tako močno plačo bi rad imel, da bi on lahko žural. In to ni čisti motiv, to ni dober motiv, ne, namen srca. Spravi, on rabi še neko očiščenje. On mora še, kot pravi Ignacij tukaj, se osvobajati nekih neurejenih navezanosti na pač sebične želje in tako. In se mora uravnavati bolj na Boga. Kot pravi Jezus, iščite najprej Božje kraljestvo in se ostalo vam bo navrženo. Bog naj bo na prvem mestu, da bo vse drugo na pravem mestu. In on, njemu je treba pomagati torej takemu mladem človeku, da se osvobaja in da reče, ok, sicer je dobro imeti dobro plačo, pa denar, pa vse, ampak to ni najbolj pomembno. Najbolj pomembno je, kaj me res veseli in s čim bom jaz res Bogu dajal slavo in ga slavil v svojem življenju. In tisto, kar bo Bogu všeč in kar bo meni v mir in v mojo rešitev, v moje duše. Ker če jaz stremim samo za bogatstvom, se bom hitro lahko pokvaril in bom se pogubil mogoče. To je lahko pot v pogubljenje. Zato je treba, te želje treba prečistiti, se osvobajati, naravnati pravilno. Vidite, spet ista prava smer. In potem, pravi tretji točki tukaj, prosim duha za razsvetljenje
in da me nagne k temu, kar je v večjo slavo Bogu in boljše za moje zveličanje in zveličanje drugih. Prosim Duha za razsvetljenje, da me Sveti Duh nagne k tistemu, kar je boljše. Četrta točka. Preudarim prednosti in slabosti obeh možnosti. In to si lahko tudi zapišem. Kateri razlogi so za to, da izberem en poklic, kateri razlogi, da izberem drugi poklic. Tehtam potem te razloge za in proti, ter gledam, kam se moja tehnica bolj nagiba. Pred Bogom, pred Gospodom sprejmem odločitev, ki se mi zdi boljša, najboljša. Potem, ko sem odločitev sprejel, recimo, ta fant je razmišljal o biznisu, da bi biznis študiral pa ekonomijo in obogatel, ampak druga možnost je pa, druga opcija je pa medicina, ker tudi zanima in on bi tam v medicini bi lahko bil dober zdravnik, bi naredil veliko dobrega, pomagal bolnim. Aha, in zdaj on se je po molitvi, ne, ko je molil v duhovnih vajah, se je osvobodil tiste ideje in zdaj je rekel, ok, se odpovem Ferrariju, zdaj želim medicino, da bom pomagal ljudem. In on ob tem v molitvi on doživlja potrditve, nekako tolažbo doživlja, tolažbo mir, veselje, ljubezen, Božja ljubezen, mir. Aha, in on se odloči, da bo študiral medicino. Super. In jaz mu rečem, ok, zdaj pa to odločitev ti zdaj ponudi Bogu in se pogovarjaj o tej odločitvi z Bogom in opazuj, kaj se dogaja v tebi, če je tvoja izbira všeč, Gospodu, boš v sebi čutil potrditev v obliki miru, veselja, ljubezni, večje svobode, duhovne tolažbe. In on torej to odločitev tako preverja, da jo izroča Gospodu, ne, v molitvi, če je to prava odločitev, Gospod, jo ti potrdi. Se pravi, daj mi svoj mir, svojo tolažbo. In če prihaja tolažba, mir, veselje, ljubezen, to ustraja, ok, potem je to zelo verjetno znamenje, da je odločitev prava. In potem ta fant se vpiše na medicino in je danes super kirurg in je zadovoljen, vesel, navdušen, pomaga mnogim, ne, vidite, in prinaša 30-terni, 60-terni, 100-terni sad, če tako rečemo, ne, za Božje kraljestvo, tudi v Božjo slavo in ljudem v korist. Vidite, zato so te odločitve tako pomembne. Ja, to odločanje, pravilno odločanje je tako zelo pomembno, pravilne izbire. Če imamo pri sprejemanju odločitve, se pravi, po vseh teh postopkih, ne, tri načini, ko so bili zdaj opisani, pa je še lahko neki dvom, ker dejansko, in tudi Sveti Ignacij lepo pravi, da nikoli ne moreš ti čisto matematično, natančno vedeti, aha, to je zdaj od Boga, ta misel, ta odločitev je zdaj od Boga, ta izbira je zdaj 100% egzaktno, točno vem. Ne moreš točno vedeti egzaktno. Ampak čutiš, ne? Nagibaš se bolj k tej odločitvi in jo izbereš. In zdaj pravi, če so še vedno težave, kar ni tako nenavadno, saj gre vendar za zelo resne zadeve, ko gre za pomembna vprašanja, si lahko pomagam še z dvema pomožnima vprašanjima. Sveti Ignacij to svetuje, zelo modro, pazite zdaj. Prvo vprašanje. Predstavljam si nekoga, ki ga ne poznam in je v enakem položaju kot jaz sam, kaj bi mu svetoval naj stori? Kaj se mi zdi, da bi bilo najbolje zanj in za služenje Bogu? Se pravi, kaj bi ta mladi človek svetoval svojemu prijatelju, ki je v istem položaju? Aha, tisto bo verjetno ta prava izbira. Razumete, ne biznis, medicina, ne, ki je težje. Drugo vprašanje. Kakšno odločitev bi si ob smrtni uri oziroma v trenutku, ko se bom pojavil pred Bogom, želel, da bi jo sprejel v tem primeru? Se pravi, zdaj sprejemam odločitev. Kako bi se rad počutil, ko bom ob smrti, ko bom pred Bogom, da ja odgovor, kako bi se rad počutil glede te odločitve, te izbire? Tako naj zdaj ravnam. Se pravi, v luči, ne, končne sodbe pred Bogom delam pravo izbiro. Bom naredil pravo izbiro.
Ker zdaj bi me še vedno lahko mamilo, bi me vleklo, ma jaz bi še vedno imel jahte in igral kocke in ga biksal. Ne, ne, ne. Ko boš pred Bogom, kako boš takrat, kako se boš takrat počutil? Kaj ti bodo takrat pomagale vse tvoje jahte in hiše in Ferrari? Vidite, nekaj drugega bo bolj pomembno takrat. V slovenski cerkvi je karizmatična duhovnost prisotna dela že dobrih 40 let. Od tistih prvih začetkov navdušenja, pa tudi mnogih takih pogledov zavračanja. Pa danes, ko se slavilne skupine so razsejane po vseh škofijah, pa vendar včasih mi ostaja nek občutek, da v župnijah ne vemo ali pa ne vedo, kaj naj bi s to duhovnostjo počeli. Na nek način sem prepričan, če bi se v župnijah odprl delovanju Svetega Duha in mu dovolil, da konkretno poseže v življenje posamezne župnije, da bi ta pojav zmanjševanja verske prakse med ljudmi na nek način lahko obrnil v nasprotno smer. Jaz mislim, da večina duhovnikov je iskreno še vedno pripravljena, odprta za spodbude Svetega Duha, da si želi, da bi Sveti Duh deloval in navdihoval njihovo pastoralo tudi. Mogoče pa nimajo pač iz neke konkretne izkušnje, take kot smo bili mi deležni, se pravi izkustva krsta v Svetem Duhu, izlitja Svetega Duha in doživljanja bolj konkretno delovanja Svetega Duha v osebnem življenju. In pač potem težje razumejo tudi recimo te naše poglede in se pač trudijo po svojih močeh, nekoliko morejo, gotovo. Jaz mislim pa, da tam, kjer pa se posebej, ko se župnik res odpre in sodeluje in tudi sam prejme na tako izkušnjo, izlitja Svetega Duha, potem to razume in bo to spodbujal in spodbuja. Nekateri to delajo. Tam so lahko žive molitvene skupine, občestva, ki potem spodbujajo tudi svoje člane, da se dejavno vključujejo v delovanje v župniji. In mislim, da je lahko en velik sad, recimo, tako, če nasplošno govorimo, ne, velik sad tega milostnega toka karizmatične prenove v cerkvi je gotovo slavljenje, ki se preko pesmi, slavilnih, petja, nekako, bi rekel, se je udomačilo tudi drugod, tudi pri kristijanih, ki sicer nimajo te izkušnje bolj močne takega izlitja Svetega Duha. Ne? To je zame eno lepo znamenje. Se pravi, tisto, kar je prisno v tem toku, milostnem toku prenove, karizmatične prenove, se tako ali drugače preslej se dotakne tudi mnogih drugih v cerkvi in najde nekje nek svoj odmev, nek svoje mesto. Lahko rečem, da do neke mere tudi molitve osvobajanja, ki jih od samega začetka že poznamo v tem toku karizmatične prenove, nekateri egzorcisti to poznajo in znajo to ceniti. Pa pomoč pri osvobajanju, ne, ko molijo skupaj z nekaterimi laiki tudi, ki imajo določene darove za to, ki so jih prejeli ravno pri tem izlitju Svetega Duha, recimo. Ne. To bi lahko bil še en tak sad. In verjamem, da je pa veliko članov molitvenih skupin karizmatične prenove, ki pa so dejavni v svojih župnijah, in so toliko bolj goreči in dejavni, ravno zaradi te izkušnje izlitja Svetega Duha in potem bodi si kot kateheti ali kot bravci, pevci in podobno, sodelujejo v različnih skupinah in s tem, kar izžarevajo, pač, ne, prispevajo k enemu bolj živemu občestvu. In mislim, da vsaka molitvena skupina, kjer ljudje zares tako
ustrajajo v eni goreči srčni molitvi, da je eno čudovito žarišče in prinaša novo življenje duha ne, v svoji župniji. In tako ta tok sigurno deluje, sigurno je to ena prenova ne, milosti svetega duha. Sigurno deluje. Tudi če včasih institucionalno mogoče se zdi, da nekako zaostajamo ali pa da bi lahko bilo malo več ene odprtosti, ampak jaz se ne bojim, da bi ta da bi te milosti kar tako, bi rekel, šle, da bi šle kar v prazno, ne, ne bodo šle v prazno. Vse, to se nekje sliši. Tudi, če mogoče kdaj tega pač nekdo ne bo tako povedal, ne, ampak deluje. Neko ozračje se spreminja. Jaz mislim, da od takrat, ko se je dejansko pojavilo karizmatično torej, duhovni tok ne, v cerkvi, da so tudi teologi morali začeti malo drugače razmišljati. Ne. Tudi škofije morajo pač, na neki način morajo to tudi vključiti, upoštevati. Ne. In tako da počasi dobiva ta tok svoje mesto in prinaša svoje sadove. To sem popolnoma pripričan. Mogoče še posebej kdaj preko raznih skupnosti, ki so izšle iz tega toka, recimo tukaj lahko imenujemo skupnost Emanuel, njihove pobude, ne, ki vse so aktivni in to so ljudje, ki s tem res s to izkušnjo, te milosti svetega duha delujejo ne, živo in so pričevalci na različne načine, pa svojimi publikacijami, svojimi knjigami in podobno. Kaj je to dar različevanja duhov pravzaprav? Tukaj so neke misli zbrane, sem nekaj povzel po tem, kar je imel pater Hans Buob, nemški duhovnik, karizmatik tudi o tem, na to temo, tako da lahko pogledamo, evo, kaj on pravi. Recimo, kako lahko razumemo, kaj je to dar različevanja duhov? Tako kot navadno pri karizmah, ki gradijo na nekem naravnem daru, ta dar gradi na naravnem daru zdrave kmečke pameti. ZKP. To je prva stvar, prva resnica, ki je zelo pomembna. Če hočete imeti dar razločevanja duhov, najbolj pomembno je, prvo je pomembno, da imate zdravo kmečko pamet. Brez tega ne bo šlo. Vsekakor, to je osnova. To je osnova. Neki zdrav čut. Zdrav čut. Zato, ko če vas nekateri hočejo prepričati, da je nekaj črno, če je belo in vi vidite, da je belo, ali če je, da je nekaj ni, da je nekaj pač zdaj prav, ker vi veste, da ni prav in je vedno bilo tako, da ni bilo prav, potem morate imeti zdravo pamet, da ne, da ostanete pri resnici. Če je nekaj res, je nekaj res. In ne more vas nekdo prepričati, da zdaj pa to ni več res. Ampak to je nekaj, vidite, zelo osnovnega. Kar nekateri ljudje to zgubijo. Mislim, ali se ne vem, kaj se zgodi. Se prodajo ali karkoli in potem začnejo verjeti stvari, ki niso resnične. In to je težava, to je konec. Če nismo v resnici, potem ne moremo razločevati. Primorci rečejo, vse, kar je prav. Vse, kar je prav. Evo. Potem, pogosto prejmejo ravno preprosti ljudje ta dar razločevanja duhov, ker imajo naraven nepokvarjen dar zdrave presoje, zdrava presoja. Pa vendar dar razločevanja duhov ni naraven dar. Ne gre za razlikovanje, kaj je greh in kaj je krepost, to vsak lahko spozna. V glavnem. Ampak gre veliko bolj za to, da prepoznamo tisto navidezno boljše, ki se nam ponuja, pa bi utegnilo pokopati že obstoječe dobro. Razlikujemo torej med dobrim in boljšim. To je težje. Razlikovati med dobrim in slabim, to je lažje.
ampak razlikovati potem med dobrim in boljšim, ali pa med boljšim in še boljšim in tako naprej, tisto je pa potem težje. Gre za to, da med dvema na sebi dobrima možnostima prepoznamo, katera je res dobra, katera po resnici v danih okoliščinah ni dobra. Dejstvo je namreč, da hudič, ko hoče zavesti svetnika, temu ne bo ponujal hudiča, ampak svetnika za vabo, ki naj jo zagrabi. Se pravi, tistega, ki res ljubi Boga, hudič ne more več zvabiti z očitnim grehom, ampak kvečemu z nečim navidezno dobrim oziroma boljšim. No in potem je tukaj, sedaj so to tri vprašanja po Kasijanu, to je bil en menih, ki je to zapisal nekje, ali je nekaj od Boga, od Božjega duha, ali je nekaj od hudega duha, ali pa je nekaj od mene samega, od mojega egoizma, od mojega jaza. Tri možnosti so, ena misel je lahko, ali prihaja od Boga, ali prihaja od hudega duha, ali prihaja od mene samega. Tudi če je v neki, recimo zdaj, če to prenesemo na naše razmere v karizmatični prenovi, v naših molitvenih občestvih, kaj se zgodi? Neka preroška beseda pride. Nekdo ima preroško besedo. Kaj se zgodi? Tudi če v neki preroški besedi prvi stavek lahko od Boga, je že drugi stavek lahko samo človeški. In kaj to pomeni? Da, moramo biti previdni, moramo vedno razlikovati, vedno moramo biti, imeti nekako senzorje, bi rekli, uklopljene, pač preverjamo, vedno preverjamo. Preroškega duha ne ugašajte, pravi Pavel, duhove pa preverjajte. Duhove pa preverjajte. Se pravi, naj prerokuje nekdo, ki čuti, da bi prerokoval, lahko prerokuje, lahko pove preroško besedo, ampak mi bomo pa poslušali, mi bomo pa preverjali. Mi bomo pa razločevali, če se zdi pristno. In zato potem je prav, da nekdo, ki prerokuje, se, da je ponižen in da, je, da se pusti preverjati od nekoga, ki je recimo tam voditelj v skupini ali od še drugih animatorjev in podobno. Posebej, ko gre za pač recimo neke preroške besede, ki so lahko pomembne, ki imajo lahko pomembne posledice. Bolj, ko se zdi pomembna preroška beseda, bolj je pomembno kaj? Bolj je pomembno, če smo pametni, ne? Bolj je pomembno, da smo previdni, da presojamo, da preverjamo, da razločujemo, ali je to res pristno. Lahko pride preroška beseda in Bog daj, da pride. In tudi apostol Pavel spodbuja, se veste, v prvem pismu Korinčanom 12, 13, 14 poglavje govori, spodbuja, da bi tudi prerokovali, da je to pomemben dar za izgrajevanje, se pravi, skupnosti, da izgrajujemo drug drugega preko preroške besede. Torej, ja, gojiti dar prerokovanja, preroške besede, vendar istočasno tudi preverjati, tudi razločevati. Pravi Pavel tam, naj nekdo prerokuje, ampak ostali tudi presojejo in razločujejo. Noben karizmatik ali svetnik, če je še tak čudodelnik, ni po sebi nezmotljiv, kar je dobro za njihovo ponižnost, kolikokrat lahko slišimo, ne le zmotne stvari od njih, ampak celo zlorabe. To je mogoče dobro, da zdaj še enkrat preberem. Pazite se, to je res pomembno. Ne gledati na zunanjost človeka ali pač na nekdo, pa je nekdo je velik karizmatik, pa zdaj je velik zdravilec in dejansko, kakšne čudeži se dogajajo, velike čudeži, velike karizme ima. Ja, lahko se dogajajo. Ampak še vedno, kaj je on? Še vedno je človek. Samo človek. In lepo pravi, apostol Pavel lepo pravi,
da gledamo kakor v zrcalo in nepopolno prerokujemo. Nepopolno prerokujemo. In se lahko, to pomeni, da se lahko zmotimo tudi. Smo zmotljivi. In pač in to je pač del našega človeškega pač življenja in spada k naši naravi. In vsak se lahko zmoti. Jaz se lahko zmotim, Marjan, kdorkoli. Torej, in zato moramo biti previdni. In če se nam nekaj zdi čudno, po vaši zdravi kmečki pameti in zdravem čutu, če se vam nekaj zdi čudno, ko nekdo nekaj počne, prerokuje ali na neki način moli ali nekaj, ne vem kaj, podira ljudi, da padajo v duhu, on jih podira, jih potiska, ne vem kaj, nekaj vas zmoti. Ko ta karizmatik to in to počne, jaz se počutim nelagodno. Poslušajte to v sebi. Razločujte. Povejte to animatorjem, voditeljem. Je dobro preverjati. Zato smo skupaj tudi, zato nam je Bog dal, hvala Bogu, nam je dal zdravo pamet, nam je dal razum in tudi sposobnosti, pač da mi, da jih uporabljamo. Ne? In je treba presojati. Tako da to ni nič slabega po sebi. Zdaj bi vam pokazal, mogoče bom kar zdaj naredil, samo da še tukaj malo naprej povemo. Vam bom pokazal en video. Moram vam pokazati en video. Boste videli, zakaj so te stvari lahko pomembne, ampak to jaz upam, da zdaj vi razumete, o čem govorim. Da razumete. A včasih se mi, ko bi rekel, se izogibamo temu kritičnemu samokritiki, bodi si do sebe ali do naših karizmatikov in mislimo, ja, če je pa on rekel, če je pa ta karizmatik to rekel, potem je gotovo res. Če je to ko naredil, mora biti res, kot da je zdaj on že svetnik, pa tudi če bi bil svetnik, včasih se celo svetniki so se zmotili v kakšni stvari, tudi v kakšni prerokbi, kakšni napovedi so se svetniki tudi kdaj zmotili. Nekdo pride, karizmatik, velik karizmatik, moli za vas in vam napove, ja, zdaj boš pa ti imel krasne darove in čudeži se bodo dogajali po tebi v tvojem življenju in boš imel dar ozdravljanja in ne vem kaj boš, ne, oznanjal, spreobračal in ti pove, to ti napove in zdaj ti rečeš, ja, ne vem, mogoče res. In nič se ne zgodi. Mine eno leto, dve leti, tri leta, nič se ne zgodi. Ti nimaš teh posebnih darov in ne vem kakšnega poslanstva in evangelizacije. In kaj boste rekli? A je ta prerokba bila resnična ali ni bila? Verjetno boste rekli, verjetno ni bila. Dobro, mogoče se bo to zgodilo čez 10 let ali 20 let, še ne vemo. Ampak do zdaj se še ni uresničila. Torej, smo previdni, rečemo, smo previdni. Ne vem, mogoče se je zmotil. Mogoče je v dobri želji, v veliki gorečnosti, ne, da bi res bili taki darovi, je pač on to napovedal. Ali mogoče je hotel to v veri napovedati. Malo tako. Ne. Ampak je bilo preveč človeško, samo človeško. Zato vidite, neka prerokba, tako ali drugače, se mora uresničiti, mora biti resnična, se mora pokazati, da je resnična. To bomo malo pogledali potem še kriterije, merila, kako to presojamo. Da si pomagamo, da ostajamo v resnici. Vse je za to, gre za to, da ostajamo v resnici. V resnici. Ne moremo, ne smemo dopustiti, da živimo, mislim, da ravnamo in razmišljamo v neki laži. To ni v redu, to Bog tega ne želi. Da živimo v nekih iluzijah, nekih utvarah. Ne, resnica nas osvobaja.
ne vem, ali neki karizmatik je zdaj naredil en velik škandal, ali zgodil se en velik škandal, ali pa je osumljen, obtožen nečesa, bodi si tu ali kje druge po svetu in kaj zdaj? Mečemo, ne, ne, to ni mogoče, to ni mogoče, da bi en karizmatik kaj takega naredil. Ne, to pa ne bo šlo, to pa je nemogoče. On je vendar karizmatik, veliki karizmatik. A je to pravo razmišljanje? Vidite, zato ne mitologizirajmo nobenega človeka. Ali zdaj je to karizmatik, ali ni karizmatik, ni važno. Duhovnik, oni, drugi škof, niti papež. Ne mitologizirajmo nobenega. Ne povzdigujmo nobenega zdaj nad druge in zdaj on je nedotakljiv. Nihče ga ne sme presojati, nihče ne sme, Bog vari kaj, pomisliti proti njemu, presojati njegovo ravnanja in dejanja, besede in tako. Ne. Nasprotno. Preroškega duha ne ugašajte, karizem ne ugašajte, ampak duhove preverjajte. Razločujte. In če se nekaj zgodi, težkega, slabega, vidite, koliko je bilo te škandalov že po svetu, pa ne moremo reči, da je to vse zlagano, da je to vse neresnične obtožbe. Ne bo držalo. Nažalost, je nasprotno res. In moramo vsi skupaj, ne, in škofje in duhovniki, se moramo še kako pokesati in spreobračati in se preverjati, vidite, ne. Se ponižati, sprejeti resnico, včasih je to bridko. Torej, to je neka skušnjava, da pride nekdo, vas navduši, vas prevzame, seveda, hvala Bogu, če ima nekdo res, imajo karizmatike, imajo določene darove, res močne darove, te prevzame, te navduši. Ampak naj te to ne oslepi, naj te to ne zaslepi, da ne vidiš potem njegovih meja in napak, ki jih tudi ima, vsak jih ima. Se spomnite pred leti, ko je bil še oče Rufus Pereira živ, pa je prihajal v Slovenijo, je bila z njim tudi njegova asistentka, gospa Erika Gibello. Se spomnite? In je ona lepo povedala nam, je govorila o daru prerokovanja in je rekla, če en prerok prerokuje, pa je 70% njegovih prerok pravilnih, je že dober prerok. Kaj to pomeni? Ja, da tistih 30% lahko kdaj tudi zgreši. Razumete? Se zmoti. Tako torej, nobenega torej poveličevanja in povzdigovanja kogarkoli, mitologiziranja, ne, ampak resnica, preprosta resnica. Tako da se zgodi, da marsikateremu karizmatiku pač lahko določene stvari tudi mirno lahko, bi rekel, očitamo ali pač rečemo, ja, večinoma je v redu, je fino, kar govori, kar dela, ampak v kakšni stvari se pa tudi moti in lahko ga orang mimo vseka. Dobro, in zdaj, da razločevanja kot duhovni čut za to, kar prihaja od Boga. Vidite, to bi bila definicija. Da razločevanja duhov je kot neki duhovni čut. Ni samo zdaj, da jaz intelektualno z razumom nekaj prepoznavam, ampak tudi začutim nekako. Začutim. In to ima sveti Ignacij Lojolski tudi o tem govori, da je to en čut, duhovni čut. Za to, kar prihaja od Boga, oziroma kar ne prihaja od Boga. Sem zelo vesel, da sem zdaj pred kratkim sem srečal eno osebo, eno redovnico in mi je povedala iste stvari, kot sem jaz čutil do neke druge osebe. Je nanesla beseda. In ona mi je iste stvari povedala in sem rekel, no, sem vesel, da ti isto čutiš kot jaz. Sem se že bal, da ti boš samo občudovala to tretjo osebo, ne? Ampak
vidim, da tudi ti podobno čutiš. Je rekla, ja, je rekla, Bog mi je dal ta čut, to se mi je že večkrat zgodilo v življenju, ko srečam človeka, se mi kdaj zgodi, da enostavno začutim, če nekaj ne štima, jaz začutim. Se neko veš, se mi zdi, da imaš ti dar razločevanja duhov. Prosimo za ta dar, evo, pravi tukaj, tega zelo potrebujemo, ravno karizmatični prenovi. Zato še enkrat, če kdaj čutite, da se nekaj se vam ne zdi v redu, ko nekdo moli, veste, včasih imate take zelo goreče molivce, pa se razumemo, nismo mi proti goreči molitvi, jasno je treba goreče moliti, ampak imaš kakšnega, ki izstopa. Lejte, pravilo je tako, bolj ko nekdo izstopa svojim načinom, razumete, zbuja pozornost, bolj moramo biti previdni in se vprašati, čaki, a je to še v redu? Me razumete? Se strinjate z mano? Isto velja za preroško besedo, recimo preroška beseda, ko smo rekli prej, lahko je prvi stavek je še od Boga, je res Božji, ne, navdihnjen, drugi stavek je pa že človek nekaj dodal. Se pravi, pravilo bo potem daljša, kot je neka preroška beseda. Razumete? Več kot je, več besedila, več je možnosti, da je človeško samo, da je dodano. Da je človeško ali pa celo odhudeje. To ne pomeni nujno, da je neka dolga prerogba že napačna. Jasno? Ampak večja verjetnost je, večja možnost je, da, ker je daljše, da je potem že človek nekaj dodal. Potem, naslednje pravilo, se bo se strinjali z mano. Ok, to lahko pustimo že za kasneje, ampak bom povedal. Naslednje pravilo, bolje nekdo, izkušen ali izobražen v teh zadevah in ima znanja v teh zadevah, recimo to, kaj zdaj se pogovarjamo, ne, tudi bolje možno, da manipulira. Bolje možno, da manipulira. To pomeni, če imate vi recimo otroka, ne, otrok zelo težko manipulira. Tudi kdaj, ne, samo otroci manj, ne, so bolj iskreni, bolj resnični, pač nenarejeni. Odrasel človek se prej lahko prenareja in manipulira. Torej, če imate vi enega vidca, enega, ne, preroka, ki je, recimo, da je to videc, da so to otroci, tako kot so bili v Fatimi, ne, pa kjer drugje še, če so otroci, je manjša verjetnost, manjša možnost neke manipulacije. V smislu, da bi oni zdaj lagali, se izmišljali, dodajali, manjša možnost je. Če pa to odrasla oseba in videc, je pa večja možnost, da je on že kaj dodal. Ne? Tako vidite, tako to so lahko ena taka merila ali pravila, ki jih najdemo tu. Neka, neka modrost nam to pove. Ker je zelo Bog na delu, je tudi hudobni duh zelo prizadeven. Hudi duh poskuša škoditi, če ne drugače, spretiravanji v dobrem. Ker je Bog na delu, tam se tudi hudič prizadeva. Pravijo, da kjer Bog zgradi cerkev, hudič hitro zgradi kapelo zraven, kapelco. Hočeš, jo. In hoče mešati štrene. Zato, hvala Bogu za milostni tok karizmatične katoliške prenove, ker je ogromno milosti, tukaj doživljamo ogromno milosti, ampak istočasno se moramo zavedati, da hudi duh ne počiva in ravno tu hoče škodovati. In je tudi že kdaj naredil marsi katero škodo in je zapeljal ljudi in tako naprej. Samo, če gledate zgodovino, recimo raznih pri protestantih, je to še bolj, se mi zdi, očitno, ampak tudi v katoliških,
karizmatičnih skupinah, skupnostih se to dogaja, da pač hudi duh uspe nekako zavest določene ljudi in cele skupine, da zaidejo, zabredejo čudne stvari. Poznate zgodovino, to bi bilo enkrat zanimivo imeti posebej predavanje o raznih kultih. Kult neke osebnosti, ko se ustvari neka sekta in okrog nekoga, nekega preroka, ki naj bi bil prerok, nekega karizmatika in potem jih ta karizmatik in prerok lahko zavede do skrajne torej odločitve, celo tako, da imate te množične samomore ali pa, ne, to je bilo nekaj teh primerov že po svetu. In to je bilo, se pravi, na krščanski osnovi, a ne, nekdo kot prerok, karizmatik, je potem gojil kult, a ne, so začeli ga častiti kot, skoraj kot Boga in so mu popolnoma zaupali, on je vendar karizmatik, on ima nadnaravna razodetja in tako naprej in njemu popolnoma zaupamo in tako nastane potem sekta in vse in lahko pride do skrajnosti, ne, da tragično potem si življenje vzamejo in tako naprej. Torej, in to študirajo danes strokovnjaki, ne vem, a ne, to je stvar res za študij, ne, to je treba študirati. In se učiti nekaj iz tega, se nekaj naučiti. Ja. In predvsem gre tukaj za eno držo, torej resnicoljubnosti, iskrenosti in ponižnosti torej preverjanja, razločevanja duhov. Ne smemo biti naivni. In ko hudi duh drugače ne more škodovati nam, torej bo pač se pretiravani. Če smo mi goreči kristijani in on nas ne more več zavesti v očitne grehe, slabe stvari, nas bo zavajal z dobrimi stvarmi, da bomo še bolj goreči, še bolj navdušeni. In tako imate potem uboge žene nekatere, ona je tako goreča, navdušena, da je ni bilo dovolj več ena molitvena skupina, je začela hoditi še na drugo skupino. Ni bilo dovolj dve molitveni skupini, je začela hoditi na tri, pa na štiri in kar naprej bi molila. Ampak doma mož pa tri otroci ostajajo sami. In potem se zgodi, čez leto dve mož se mu trga, reče, jaz ne morem več biti tako karizmatično ženo, ne, fanatično, in gre. In to se dogaja. Ne misli, da jaz govorim za Ameriko zdaj. To se dogaja med nami, tle v Sloveniji. Imate primere. To je resna stvar. Zato še enkrat, kadar hudič ne more nas prepričati, ne, s slabimi stvarmi, nas zavajati, nas bo pa zavedel z navidezno dobrimi ali boljšimi. Spretiravanji v dobrih stvarih, spretiravanji tudi v molitvi. Tudi v molitvi lahko človek kdaj pretirava. Potem so pa posledice. In zato, vidite, se treba paziti in zato je to razločevanje pomembno. Zdrav čut. Če vi srečate tako, prosim vas, eno gospo, mlado damo, ki je tako navdušena, da moli kar naprej in zanemarja svojo družino, prosim, ustavite jo. Marjan, se strinjaš? Treba jo ustaviti. Evo. Ni treba preroškega daru. Veš, tako je lahko veš. Vidite, ampak to je ta zdrav čut in dobro razločevanje. Svetopismo pravi, da se tudi sam Satan preoblači v angela luči. Drugo pismo Korinčanom, 11. poglavje, 14. verzica. Pravi, da se sam Satan preoblači v angela luči, da bi zavedel dobre ljudi, dobre vernike, ki so na dobri poti, napredujejo duhovno, jih ne more zavesti tako, da jim ponuja ne vem kaj, grehe in slabe stvari, ker na to več oni ne primejo, ne ugriznejo. Ne, ampak jim zdaj ponuja nekaj boljšega, dobrega in navidezno dobrega in nad ko jih zavaja. Pod krinko angela luči. In zato imate toliko ljudi v New Age-u in vseh teh raznih
novodobnih verovanjih, ker mislijo, da je tam tisto boljše, ker se jim prikazuje ta angel luči. V resnici je pa Satan, ki se preoblači v angela luči. Pri Reikiju imate, oni neke se povezujejo z nekimi mojstri, ne vem kaj, z nekimi biti, ne, kao angelskimi biti in tako naprej, vodniki, nekimi vodniki. Kdo so ti vodniki? Oni mislijo, ti mojstri Reikija, oni mislijo, ja, to so angeli, to so dobri angeli. Ni res. A ne, to je ta zmota, vidite, in Satan, ki se preobleče v angela luči, lahko tako zavaja. Mnoge zavaja. Pod videzom dobrega. Vse, če mi dosledno razmišljamo, ugotovimo, da Satan pravzaprav največkrat nas zavede pod videzom nečesa dobrega. Ker meni se zdi nekaj dobro, aha, tisto potem izberem, naredim, ampak na koncu vidim, da je bilo slabo. Šele po učinkih, po sadovih ugotovim, da sem naredil napako. Ampak tako deluje greh. Veste, ko imate te reklame, poglejte, samo reklame poglejte, ne? Ko je to vse fino, ne? Ti kaže vse, uživaj, ne? Sladki greh. Poznate visto, ne? Sladki greh. Kaj to pomeni? Ti pozabiš, da je to greh. Ti misliš samo na tisto sladki. Kako pravi bosanski pregovor, pravi, grešiti je ljudski, ali je osjećaj božanski. A vidiš, to je. Ker ne, ker tebi se zdi tisto famozno, nekaj, razumeš, nekaj čudovitega, velikega, ne, dobrega. Pa ni. Evo, in zdaj, kako bomo preverjali, kako mi preverjamo, razločujemo, recimo v naših molitvenih skupinah in drugače. Razločujejo tisti, ki so v nekem dogajanju udeleženi, o tem dogajanju. Potem duhovno izkušeni ljudje, ki jim nekdo zaupa. Končno krajevna cerkev ima nalogo razločevati, naprimer karizme. Recimo krajevna cerkev, to pomeni škof in njegovi, ki jim on zaupa, razločujejo. Naprimer, če se zdaj tukaj pojavi neki poseben prerok ali videc, potem je lokalni krajevni škof je odgovoren, da razločuje, če so ta videnja pristna, sporočila ali ne. In potem imamo tukaj določene kriterije razločevanja, objektivni kriteriji razločevanja, merila, neka beseda, ki je bila izrečena, neko služenje, ki je bilo opravljeno, naj vodi k Kristusu in sicer k celotnemu Kristusu, tudi v njegovi cerkvi. Se pravi, neka priložka beseda, naprimer, naj bi vodila nas k Jezusu in k cerkvi. Ali potem vprašanje, ali besede in služenje gradijo skupnost, to je pomembno, ali gradijo skupnost, neka priložka beseda, podoba, ali to gradi skupnost, ali se besede in služenje ujemajo z Božjo besedo in naukom cerkve, Božji duh sam sebi ne bo porekal. To, da gradi, to pomeni, končno to vidimo po sadovih, če nekaj, neka beseda, recimo podoba ali neko služenje, recimo, ko molimo mi za ozdravljenja in tako naprej, ali to gradi skupnost, pomeni, ali so sadovi dobri, ali to pomaga ljudem, da so boljši končno, da prinašajo dobre sadove. Kateri so dobri sadovi duha, se spomnite? Smo jih našteli na začetku v pismu Galačanom, pravi Pavel, ne? Ljubezen, veselje, mir, potrpežljivost. Ali je po neki taki besedi, po nekem takem služenju več teh sadov duha. In če se besede ali služenje ujemajo z Božjo besedo, Svetim pismom in naukom cerkve. Ker če se ne, potem je to sumljivo. Evo, gremo naprej še. In zdaj mogoče, ja, še malo naprej lahko. To je potem ta schema razločevanja, se pravi, spet tukaj našteva, kaj je vse dobro, da s čimer lahko preverjamo. Ne? Če je neka preroška beseda ali služenje pristno,
potem naj bi se skladalo s temi načeli. Božji duh ne dela nikoli proti ljubezni. Božji duh prinaša notranji mir, moč in gotovost. Božji duh vodi naravnost in enostavno. Božji duh ne deluje nikoli proti Božjim zapovedim ali proti zakonom narave. Božji duh daje čas za dozorevanje in rast. Božji duh spodbuja k dejavnosti. Božji duh nas dela občutljive za vsak greh. Božji duh vodi k Jezusu in cerkvi. Vidite, recimo, zato vse te novodobne, new age-ovske razne prerogbe in ne vem kaj, razodetja, ki ne vodijo k Jezusu in cerkvi, k svetemu pismu, ki se ne skladajo s svetim pismom, avtomatično odpadajo, nimajo šans. Za nas, kristjane, je pač to merilo, osnovno merilo, je Božja beseda, sveto pismo. Zato rečemo, vse ta novodobska in druga verovanja, tudi v drugih verstvih, pač z vsem spoštovanjem do vsega, kar je lahko v drugih verstvih tudi resničnega, modrega, dobrega, ali sploh do teh ljudi, ki so v teh drugih verstvih in kulturah, oni niso nič krivi sami po sebi, so lahko celo boljši ljudje, kot smo mi, ampak njihov nauk in učenja in verovanja niso v skladu s svetim pismom, z Božjo besedo in zato niso resnična, ne morejo biti. Če je resnična Božja beseda, tukaj nam je Bog razodel po svetem pismu, če je to tista osnovna resnica in če Jezus sam pravi, jaz sem resnica, potem vse drugo, kar se ne sklada s to resnico, pravo resnico Božjo, tisto pač ni pristno. In če ni pristno, čigavo je potem. Če ni od Boga, čigava so potem vsa ta druga učenja, nauki njihove izjave, verovanja. Ne morejo biti od Boga. Če bi bila od Boga, potem bi bila resnična, pa niso. Če niso resnična in so torej lažna, z drugim besedami so lažna, so torej od očeta laži. Po svetem pismu je oče laži, je Satan. Satan je oče laži. In zato vse tisto, kar se ne sklada z resnico, kar ni resnica in kar se ne sklada z svetim pismom, odpade in je laž in je prevara, je zmota. Pomembno je za nas, posebej v prenovi, prosim vas, da smo do drugih, do drugače mislečih, verujočih, dobrohotni in ljubeči. Ker včasih postanemo mi agresivni do njih. Včasih postanemo preveč tako nasilni. Ne? In to nasilje, ki se pri nas prebuja, je slabo. Ne? Torej, bodimo res tako ljubeči. Mi moramo resnico povedati, govoriti drugim, poznanjati, ampak z ljubeznijo. Na lep način, dobrohoten. Tako da ne obsojamo človeka kot takega. Zdaj, ne smemo ga mi obsojati. Nikoga ne smemo mi obsojati. Saj Jezus je rekel, ne sodite. Ampak presojamo pa določene nauke, izjave, verovanja. To pa moramo presojati. Jaz, če srečam satanista, pa vem, da je on satanist, on verjame satana, preklinja Jezusa, Boga, vse to čara, magijo zganja, ne vem kaj, ne, dela hude stvari. On je satanist, v redu, ampak jaz ga še vedno spoštujem. Lahko ga spoštujem kot človeka, razumete, jaz ga ne morem zdaj soditi, kako ne ga jaz zdaj obsodim? Nisem jaz Bog. Me razumete, ločimo torej grešnika od greha. Greh ločimo od grešnika. Eno je greh. Jaz lahko rečem, tvoje verovanje, učenje, kar ti učiš, kar ti delaš tudi, tvoje dejanja niso dobra, so zlo. Lahko so čisto zlo, razumete, so greh. Ampak ti si grešnik, ti si človek, jaz zdaj ne vidim prav do dna tvojega srca, samo Bog te vidi, samo Bog te lahko sodi. Jaz ti želim pa, da ti spoznaš resnico, da se spreobrneš, da se rešiš. Vidite, na tak način nekako ljubeče. Evo,
To je to. Potem tukaj pravi, Božji duh vodi k odpuščanju in spravi, Božji duh vodi k bistvenemu, ne poudarja postranskosti in senzacij, ne služi človeški radovednosti, poželjivosti in podobno. In bolj, ko je neka, recimo, preroška beseda senzacionalistična, senzacionalna, mega, mega, razumete, vsi, za vso zemljo, za vse svet govori, napoveduje in hude stvari, grozljive, ne vem kakšne, zbuja pozornost. Bolj, ko nekaj zbuja pozornost, bolj moramo biti previdni. Torej, ni nujno, da neka taka preroška beseda ne bi mogla biti resnična. Mogoče je resnična, ampak čim bolj je ekstravagantna, čim bolj izstopa, čim bolj je, ne vem kaj, izbuja pozornost, bolj smo previdni. Bolj počakamo, rečemo, ok, dobro, bomo preverili, bomo preverili. Župnijska karitas temelji na dveh stebrih, na telesnih in duhovnih delih usmiljenja. In duhovna dela usmiljenja so v bistvu magna carta karizmatične prenove. Zakaj župnijske karitas ne posrkajo karizmatično prenovo v svoj del in služijo cerkvi v posamezni župniji? Pobuda je lahko na eni pa na drugi strani, tako da če recimo strani članov prenove pride kakšna taka pobuda, ne, mogoče bo to lažje. Bodo tudi iz strani Karitas mogoče to lažje pač prepoznali, bodo rekli, aha, vi čutite to željo, mi vam pa damo priložnost ali pa vas vključimo, vas podpremo v okviru župnije ali širše. Ne, mogoče moramo tudi širše gledati, da ni zdaj vse samo osko omejeno na župnijo, kot tako. Ne. Mogoče so zdaj že bolj v spredju, recimo, ne vem, dekanijsko, ne, področje ali še širše. Ne. Da se neka dejavnost nekako umesti v okviru, recimo, cele škofije. Ne. Škofijska karitas, slovenska karitas. Tako, Torej, zdaj imamo lahko štiri osnovna vprašanja, po katerih si lahko pomagamo, da razločujemo, ko gre za neke preroške besede, preroštva ali videnja ali podobe ali tudi neko služenje, ko nekdo recimo, pač služi, se pomeni recimo moli za bolnike in podobno. Štiri vprašanja, s katerimi si lahko pomagamo, da preverjamo, ali je vse v redu s temi besedami, s tem služenjem. Evo, to so neka, lahko, jaz tako rečem, jaz sem jih tako sestavil, ne, zapisal po vsem tem, kar sem lahko našel. Se mi zdi, da so to lahko zelo verjetna merila pristnosti določenih preroških besed ali služenja. Prvič, prvo vprašanje, ali so določena zasebna razodetja ali sporočila ali prerogbe v skladu s svetim pismom in naukom cerkve? Gotovo, to je prvo merilo, prvo vprašanje. Ali so neke preroške besede recimo v skladu s svetim pismom in z naukom cerkve? To, ko sem rekel prej, če ugotovimo, da niso, ne, recimo, če zdaj kar naenkrat pridejo sporočila ene prerokinje tam nekje iz Nemčije, dobite knjigo Univerzalno življenje, kako je že tam ena Gabriela, je neka prerokinja, in tam ona govori, ne vem, kao Jezus, da Jezus naj bi govoril preko nje, ampak potem v bistvu to gre kar mimo vsega, mimo svetega pisma, cerkve, in to je vse kar nekaj tako po svoje, ni več v skladu s svetim pismom, skratka. Ni več v skladu s svetim pismom, se pravi, in s tem, kar uči cerkev. In to ne moramo sprejeti. Se pravi, to ni pravi nauk. To ni pristna prerokba, to ni od Božjega duha. Ali, zdaj vi ste slišali za Bruna Gröninga. Poznate, ne, ta primer. On je bil katoliško vzgajan, z katoliške, mislim, da družine, tam v Nemčiji nekje. In potem naj bi imel
neki dar ozdravljanja, ampak na koncu so neke čudne stvari, ne, čudne stvari se dogajajo. In v glavnem spet, a ne, to imate naprimer opisano tudi ta primer tukaj v tem leksikonu verstva, sekte, novodobska gibanja, to je Mohorjeva izdala pred leti že, to je en tak leksikon, a ne, teh raznih gibanj in tako naprej, zelo dobro to opisuje pač in potem kritično tudi ocenjuje. A ne, se pravi, spet Bruno Gröning je pač zašel, ne, on se je oddalil od dejansko od svetega pisma in od cerkve in je po svoje, neke stvari po svoje razlaga. Spet, a ne, ni več združljivo s svetim pismom in z naukom cerkve, ne gre, ne. To je ta prvi osnovni kriterij. In tako dalje, prej smo rekli reiki, ne smo menili in tako. No, potem drugo pravilo. Ali so časovno opredeljiva, recimo ta sporočila, prerokbe, ali so se te prerokbe uresničile? Kaj se zgodi? Zdaj, če nekdo napove, recimo, to sem vam hotel pokazati, to je en video, zanimivo, da je glih nekaj dni nazaj mi ga je poslal en sobrat in to so tako imenovani evangelijski preroki, iz protestantskih evangelijskih cerkva ali karizmatičnih, ki določeni pastori ali pa tako pač preroki, ki so prerokovali, da bo Trump zmagal na volitvah. In je nekdo posnel te njihove izjave, ko so to zatrjevali, so rekli, ja, Trump bo zmagal, Gospod govori, Trump bo zmagal. In seveda potem Trump ni zmagal. In potem kaže reakcije teh evangelical prophets, they freak out, ne pravi, ne, so ponoreli, ne, njihove reakcije so bile, ne da bi zdaj ponižno priznali, recimo, ne, da bi rekli, ok, zmotili smo se, oprostite. En pastor je tako rekel najprej, potem je pa tisti video zbrisal. Najprej je v enem videu, ne, je priznal, je rekel, ja, zmotil sem se, tako napačno sem prerokoval. Potem je pa to zbrisal, ampak so že, nekdo je že hitro snel, tako da je dokumentiran zdaj, ne, se ne more skriti. No, ampak niso hoteli priznati, ne, tajijo, ne, ja, gor dol, oziroma pravijo, ja, sicer zdaj je, ne, Biden, ampak bo Bog to še obrnil. Ne? Bog bo že spet Trumpa pripeljal na oblast. In tako dalje. Potem in vidiš te reakcije, eno sprenevedanje, ena manipulacija. V bistvu je ena manipulacija. Torej, zdaj veste, ki sem vam prej razložil, noben karizmatik ali prerok ni čisto nezmotljiv, oziroma je treba pač preverjati. In v tem smislu, vidite, to je ta kriterij, ne, ali so se te prerokbe uresničile, ali so neke prerokbe, napovedi se uresničile. Če se niso uresničile, ko bi se naj uresničile, potem so se zmotili, potem so ti pač napačno prerokovali in je treba to ponižno priznati. Ali pa so te sporočila ali prerokbe časovno opredeljive. Tudi to je pomembno. Kaj s tem mislim? Časovno opredeljiva je neko preroštvo, ko nekako določi čas, v katerem se bo uresničilo to preroštvo. Če jaz rečem, naj vam nekaj prerokujem zdaj. Zdaj vam bo nekaj prerokoval neopredeljivo. Časovno neopredeljivo, pazite zdaj. Čakaj, da se dobro izmislim nekaj. Recimo, da zdaj vam prerokujem. Prerokujem vam. Čakaj. Gotovo se bo spremenilo stanje na vašem bančnem računu. To zdaj ni pomembno še. Ste razumeli?
Evo, vidite, celo to, da niti ni zdaj pozitivno, negativno, vi nič ne veste, samo nekaj bo. Razumete? Sprememba bo. Pazite se. In gotovo se bo to zgodilo, ampak ne povem, kdaj. Ne povem. Zakaj bi vam povedal, kdaj? Zato, ker potem boste rekli, čakaj, bomo preverili. Vidiš, jaz ne bom povedal, kdaj. Ali pa recimo, nekdo je, to pa je bilo res, zdaj se spomnim tak primer. To je bilo časovno, tisto je bilo celo časovno opredeljeno, pa se ni zgodilo. Nekdo je napovedal, da bo Dalmacija poplavljena, da bo velika poplava in hitro zagnal celo paniko in so takoj molile skupine, molitvene okrog, delali pokoro in je rekel, da bo to se zgodilo na en določen datum, tam nekje decembra, prišel tisti datum, šlo vse mimo, mi smo še vedno šli na morje, nič se ni zgodilo. In on je rekel, ja, zato ker ste vi molili, delali pokoro, se je Bog premislil, oziroma je zaščitil, ne, Dalmacijo in ni šla pod vodo. Dobro. Ampak tega on ni prej napovedal. Razumete? On bi moral, če bi bila pristna prerokba, bi moral napovedati. Ja, na ta datum se bo to in to zgodilo, ta in ta kazen ali huda stvar, razen, če boste molili, če boste dovolj molili, pa se to ne bo zgodilo. Recimo, tudi tako bi še lahko bilo možno, da bi to bilo resnično, ampak že tukaj je njegova varovalka noter, razumete? Ne? Ker je varovalka. In zdaj, on bi moral definirati, kako bomo mi molili. Ni dovolj, da reče, če boste vi dovolj molili, ne, bo to ukinjeno. To pomeni, zakaj? Zato, ker potem mi lahko molimo več ali manj, ne? Mi lahko molimo malo in potem se itak ne uresniči in potem mora reče, hura, evo, vidite, ko smo molili, se to hudo ni uresničilo. Me razumete? To je možna manipulacija. Zato vedno pri takih napovedih mora biti napoved dovolj določna, jasna, določena, časovno opredeljena, vsebinsko, razumete, dovolj opredeljena. In ko to je, potem točno reč, potem in temi pogoji, če bodo izpolnjeni ti in ti pogoji, se spomnite recimo v Fatimi, kako je bilo napovedano, to je tretja skrivnost, ali bilo je, se pravi, če bo papež z vsemi škofi, v edinosti vsemi škofi, posvetil mojemu brezmarežnemu srcu Rusijo, potem se bo ustavilo to širjenje pač tega zla, ki ga Rusija širi. Je res nekaj takega je bilo, ne? Vidite, točno je bilo povedano, pod kakšnimi pogoji se lahko neka huda stvar prepreči. Vam je jasno? Razumete zdaj, o čem govorim? Pogoji so točni, ne? So povedani. In če se ti pogoji izpolnijo, potem se lahko to in to zgodi. Če pa tega ni v neki taki napovedi, potem je taka napoved, bi rekli, je tako raztegljiva lahko, ne, raztegljiva, lahko raztegneš, nategneš na karkoli in seveda nategneš cele množice, brigate. To je treba paziti. Zato prosimo, Sveti Duh, Duh resnice. Mi smo zmotljivi, lahko se zmotimo. Ampak pomembno je, kaj potem naredimo. Jaz se tudi lahko zmotim. Zdaj vam lahko prerokujem, lahko molim, zdaj v jezikih in molim za vas za eno preroško besedo. Ja, ampak lahko se zmotim. Čim nekaj napoveduješ, je treba biti zelo previden. Evo, Sveti Duh daje nam tisto pravo ponižnost, resnico, ljubnost, da bomo resnični, da bomo kot otroci. Jezus je lepo rekel, ne morete priti v Božje kraljestvo, če ne postanete kot otroci. Kakšen je otrok? Kje je ona deklica, tukaj je prej ležala? Evo je. Evo je otrok. Otrok zaupa svojim staršem, mamici, očku in je preprost, nenarejen in se tudi rad uči, ponavadi se radi učijo otroci, je učljiv, je vodljiv,
je preprost, je ponižen. Vidite, nekako je resničen. Vse ne prenareja. Taki naj bomo. Sveti Duh, pomagaj nam. Pomagaj nam, da postavimo Božji otroci. Pravi Božji otroci. Božji otroci pomeni tudi podobni Jezusu. In tudi, da duhovno rastemo. Otrok tudi raste. In mi rastemo. In kot pravi apostol Pavel, ne bodite otroci za zlo. V tem smislu, naivni do zla. A ne? Ampak modri in ne? Duhovno, torej odraščamo, duhovno moramo biti zreli, postajati izkušeni, zreli. Sveti Duh, pomagaj nam. Daj nam dovolj ponižnosti, da se učimo na napakah in da ostajamo v resnici, da ostanemo zvesti resnici in smo svobodni in oznanjamo z veseljem, z ljubeznjo, da oznanjamo resnico, ker končno je to samo Jezus. Potem, tretje vprašanje, ali so ta sporočila, recimo preroštva, podobna že priznanim, recimo prikazovanjem ali fenomenom, tako kot je, na primer, Fatima in Lourdes, ne, ki jih je cerkev že priznala, se pravi, da jih je dobro preverila in da so dosti zanesljiva, ali so neka sporočila, ki pridejo nova, podobna tem preverjenim že, ja? To je tudi lahko pomembno, ker tam se najbolj učimo, ne, kakšna so lahko pristna sporočila. Pogledamo, kako je to bilo v Fatimi, kako je to bilo v Lourdes. V dogodkih, ki jih je cerkev potem nekako priznala, preverila. Evo, in potem še četrto vprašanje, ali so učinki, sadovi teh sporočil, preroštev, dobri? Kakšne sadove prinaša? Učinke. Recimo, če neko preroštvo preveč zbuja strah, pa pri vernikih neko paniko, zmedo in tako dalje, potem je to sumljivo, postane sumljivo. Zdaj, to ne pomeni, da ne more biti neko preroštvo, ki napoveduje nekaj strašnega, nekaj hudega, kar naj bi se zgodilo. Lahko je tako, seveda je lahko. Tudi v Fatimi je bilo. Tudi v Fatimi je lepo Marija rekla otrokom, evo, kaj je bila prva, druga skrivnost je bila, se pravi, napoved, da če se ljudje ne bodo spokorili, spreobračali, bo prišla še hujša druga vojna. In potem znamenje, zato boste videli, pravi, poseben sij na nebu. Ne? In to se je zgodilo, polarni sij je bil in so ljudje to videli in potem je dejansko prišla druga svetovna vojna. Skratka, je možno, da je neko preroštvo, ki napoveduje nekaj hudega, kaj se bo zgodilo. Potem sadovi, kakšni so pa sadovi, učinki, morajo biti, torej večinoma morajo biti to dobri učinki, recimo, da se ljudje spreobračajo, ker včasih pač potrebujemo neko opozorilo, opomin, napoved nečesa slabega, opozorilo, Bog nas opozarja, če se ne boste spreobrnili, bodo hude posledice, jasno, kazni, in se morate spreobrniti. In potem se mi zamislimo, mogoče, veliko krat se pa žal ne. Niti tako opozorilo nas ne ustavi. Skratka, evo, to bi lahko bila taka štiri vprašanja, s katerimi si pomagamo, ko preverjamo določena sporočila, določene prerokbe ali tudi neko služenje, če širše vzamemo. Tako posebej lahko rečemo to znotraj karizmatične prenove, ampak tudi širše. Ave Maria.